Pokrovitelji športne oddaje so La Farce Cement Trbovlje, picerija Čebelica iz Lake in spletna trgovina lopari.si. Lepo pozdravljeni v oddaji Skok v šport. Bliža se že 11. tek po Zagorski dolini, zato v naši sredi pozdravljam gospoda Milana Bedrača iz športnega društva iz Lake. Dobrodošli v studiju. Lep pozdrav vsem gledalcem. 11. bo že tek. Kar lepo se je že prijel med Zagorjani in tudi na širšem področju Slovenije, mar ne? Res je. Zdaj smo že kar, bom rekel, imamo ene take ustaljene poti, začrtane. Ljudje nas že kar dosti poznajo. Zajemamo v bistvu res celo Slovenijo in ljudje radi prihajajo. Takrat je tudi Zagorska noč in da se še malo poveselijo in tako naprej. Tako da je en tak celoten sklop zajet. Tako. Pa tudi različne generacije ste zajeli, v različnih kategorijah nastopajo in se lahko prijavljajo tekači. Tako je. Mi zajemamo v celoti vse starostne skupine, od tistih najmanjših, cici teka 300 metrov, potem otroški teki na 500 metrov, 1000 metrov in pa glavni tek pod pokroviteljstvom Štajersko-koroškega pokala. To je pa 10,5 km izpod Trojanskega klanca v Polšini do centra Zagorja pri Fontani. To je pa 10,5 km, kot sem že rekel, in je zadeva zanimiva. Imamo 8 moških kategorij in pa 8 ženskih kategorij, po kateri kategorizirano je na 10 let. Mi potem tudi razdelimo te medalje, pa pokale in pa nagrade za tekače, tako da mislim, da so zadovoljni bili do zdaj in da bo tudi v bodoče tako. Kdo pa vse pri organizaciji sodeluje? Poleg športnega društva iz Lake imate še kar nekaj društev, ki vam pomagajo. Ja, naš glavni pokrovitelj recimo je občina Zagorje. Tukaj moramo povedati, da brez občine Zagorje mi recimo tega ne bi mogli izvedeti. Nekako se povezujemo s to Zagorsko nočjo, ki je že tudi tradicionalna. Ljudje, kot sem že rekel, radi prihajajo. Pri tem samem, bom rekel, sami organizaciji nam pa pomagajo še recimo gasilska društva, so zelo aktivna, ne, in pa seveda tudi druga društva. Zdaj, če tukaj recimo bi rekel od kolesarskega kluba recimo do Pondokvana recimo in tako naprej. Ne? Tako da, in pa seveda pa posamezniki, kateri so navdušenci, entuzijasti in želijo sodelovati pa pomagati pri tej zadevi. Kdaj pa morate že organizirati tek pa tudi pohod, glede na to, da je tudi vključen v Štajersko-koroški pokal? Mi že celo leto načrtujemo, delamo, pripravljamo. Zdaj smo že nekje v eni zaključni fazi recimo teh priprav, tako da dela je dosti, treba je kar skozi celo leto biti aktiven, pa je težko, težko je pridobiti razne dovoljenje, naprimer za zaporo državne ceste in tako naprej. Za zabor državne ceste je potrebno že mesec oziroma dva meseca prej vse pripraviti, da stvari potem stečejo tako, kot mora biti. In da dobimo vsa ustrezna dovoljenja. Ne? Pa so občani in pa tudi ostali obiskovalci že navajeni, da se za eno uro zapre cesta, letos bo od 18. ure, včasih je bilo od 17. So to sprejeli ali še kaj težav vmes? Jaz mislim, da sami občani so to že sprejeli. Bolj je problem za ljudi, ki pridejo od druge, ki ne poznajo, ki so nestrpni, ki morajo malo počakati pa tako naprej. In samo glede na to, da imamo mi vse to tako dobro varovano, da imamo ljudi, ki potem tudi svetujejo, da enostavno je težko, da je tukaj državna cesta, da druge je težko priti skozi ali nekdo, ki ne pozna
pozna našega terena, se bi težko znajdo nek druge na, po drugih obrobnih poteh oziroma cestah. Tako da mislim, da kakih večjih problemov nismo imeli do zdaj. Tako, tisti, ki pa morajo še kaj počakati, kakšno minutko, lahko pa zraven navijajo, ne? So pa lepo povabljeni. Tako. Kako pa je samo prijavo? Pred prijave sprejemate že in na licu mesta bodo tudi, je pa razlika najbrž v štrtnini. Ja, zdaj, kdor se bo prijavil v predprijavi, je na naši spletni strani še da izlake je predprijava možna. To je še do naslednjega tedna, do srede, do 24. ure. Na kar se možno pol tudi prijaviti, kar tam na licu mesta na športnem igrišču Proletarec. Tam imamo tudi prijavno mesto, info točko na tržnici in tako naprej. Tako da ni nobenih problemov. Je pa res, da je tam v predprijavi je cenejša varianta, kot je na licu mesta. Torej, treba je pa podariti, da se zberete pri športnem igrišču na Proletarcu. Na športnem... Ni, da bi nekdo prišel na štart v Polšnik. Polšino. Polšino, se upravičujem. Tako je zdaj. Ne? Mi imamo to tako organizirano, da bojo štirje avtobusi ob 17. uri začeli voziti te naše tekače iz športnega igrišča Proletarec v Polšino. Avtobusi bodo vozili na 5 minut, to se pravi 17.05, 17.10, 17.15, 17.20, bojo vozili gor en za drugim in takrat bomo mi vse tekače zvozili na štart. Ne? Prav je, da pridejo vsi na Proletarec zaradi tega, ker dol dobijo tudi štartne številke, dol dobijo vsa navodila, kako se treba ravnati in tako naprej. Tako da je to kar pomembno, da pridejo dol na igrišče. Mogoče, da izmenjajo tudi razna mnenja s drugimi tekači, tako naprej. Ne? Se vam je že kdaj naredilo, da je kdo sredi poti začel, pa potem pritekel v cilj bolj zgodaj, pa niste vedeli, kam točno bi ga dali? Ne. Jaz mislim, da so kar discipliniran, da enostavno gre se tukaj za eno rekreacijsko športno prireditev, da tazga primera še nismo imeli. Imamo pa tudi kontrolne točke, tako da če bi nekdo, recimo, je avtomatsko diskvalificiran, ne, šel recimo nekje druge noter, da ne bi začel na štartu, ker letos imamo ta posodobljen sistem, smo na čipih in čipi so na štartnih številkih. Lansko leto smo jih imeli na copatah, letos jih imamo, tako kot sem rekel, na štartnih številkah in bojo tudi kontrolne točke vmes, tako da bo mogel tekač, ki ne bo zaznan, potem bo avtomatsko diskvalificiran, če se ne bo držal teh predpisov. Tako, 10,5 kilometra je, kako zahteven je pravzaprav ta tek? Nekateri pač pravijo se bolj navzdol, ampak še vseeno je to kar celih 10 kilometrov in pa pol. Celih 10 kilometrov je treba preteči. Pomembno je, recimo, je rekreacijski tek, tek rekreacijskega značaja pravimo. Pomembno je, da vsak perseb si reče, ne bom se preforsiral, rajši bom šel malo počasnej. Nič narobe, tudi če ne zmoreš več, da hodiš, se omakneš lepo na pločnik in greš tiste zadnje kilometre, mogoče dol čez po pločniku, prideš skozi cilj in to je to. In si za samega sebe naredil vse. Ne? Tako, poskrbel za svojo varnost, tako, zdravje in pa tudi tako, za dobro počutje tako in voljo še naprej. Ne? Kakšno obutev pa svetujete, da imajo? Tako, če vemo, da danes na trgu dobi že marsikaj, stvari so kar dost dognane, stestirane, vedno so nekje, bom rekel,
preverjene in tako. Tako da, predvsem športno obutov, to se pravi tekaške copate, športne, kratke hlačke, recimo majčke s kratkimi rokavi, ne da se nekateri oblečajo v kake trenerke, če je vroče in tako naprej. Ne. To, to res ne bi bilo primerno. Meni se zdi, da v tem letnem času, mesecu v avgustu, je primerno, kljub temu, tudi če malo porosi, malo podežuje, da smo v majčkah s kratkimi rokavi, kratkih hlačkah in pa recimo v enih tekaških copatah in je to to. Tako, poskrbite pa vmes tudi za hidracijo, torej kar nekaj je točk, na kateri lahko kakšen požirek vode spijajo, pa najbrž ne bo odveč, če kakšna sekunda se tam zgubi, če tako rečeva, je bolje malo popiti. Ne? Tako, tako. Zato imamo mi poskrbljeno. To je tudi recimo za varnost tekačev zelo pomembno, da pijejo. Ne? Mi imamo 5 postaj dolče, od pod Trojan do Zagorja, to se pravi, že na samem štartu imamo vodo v Poljšini, pa Cedevito, pa tako naprej. Potem so pa postaje še Izlake, Kisovec, RCR, dol v samem cilju potem še. Ne? Tako da mislim, da je dost poskrbljeno, vmes bojo še kakšne banane, kakšen sladkor, tako da ni nobenega problema, da ne bi šlo skozi. Tako, pa že prej se morajo malo tekači pripraviti. Treba je že zadnji teden, je že treba kar malo več piti, ne? Ker zdaj res ne vemo, ali bo spet vroče, ali bo, ampak kljub vsemu nič pomembno, ali je zdaj to vročina, ali je dež, enostavno telo zdehidrira, če nima tekočine, ne? Tako da je treba že prej piti, vsak dan piti. No? Kako pa se v športnem društvu Izlake pripravljate na ta tek? Ste bolj organizatori ali tudi kdo sodeluje oziroma koliko poteklo? Imamo nekatere, ki tudi tečejo in pri organizaciji so... Je pa to kar zahtevno, ne, v dvojni vlogi. Ja, v dvojni vlogi je kar zahtevno. Jaz sem to večkrat probal tudi in letos mi enostavno to ne znese, tako da sem se prepustil čez same organizacije. Tako, da vodite tek, da bo vse tako, kot mora tako, biti. Tako. Koliko jih bo pa teklo, kaj veste? Mi računamo, trenutno je prijavljenih okrog 100 tekačev je že prijavljenih. Mi računamo, da bomo tisto magično mejo 300 presegli. Lani ste bili blizu, ne? Ja, lani smo bili zelo blizu, tako da bilo je prijavljenih lani 303 tekači so bili prijavljeni. Od tega jih je 296 šlo skozi ciljno črto. Pri otrocih je pa tudi okrog 400 otrok smo zabeležili, to se pravi v samem centru, kjer se odvijajo te otroški teki na 300 metrov, 500 metrov in pa 1000 metrov. In pa seveda tek za invalide. Rad bi pa še tukaj tudi omenil, če se pogovarjamo o celotni populaciji, mogoče še pohod. Tako je, ja. Pohod po Zagorski dolini. Umenila, to še ampak, nismo nič rekli okrog tega. To je zelo zanimiva zadeva tudi. Letos je 6. pohod po Zagorski dolini. Dolg je 7,5 km. Poteka od tržnice v Zagorju, potem na Vine, Vinsko skalo, Kisovec, potem na uno stran na Repnik in lepo spet nazaj dol v center. Kdo pa vodi ta pohod? Ta pohod je v sklopu športnega društva Izlake, smo rekli. Voden bo strani planinskega društva Zagorje. Ne? Tako da imamo strokovno zadeve pokrite. Pa tudi oni plačajo kakšno prijavnino? Oni lahko,
če želijo, lahko plačajo, dobijo pol tudi malico, majico, trije naključni pohodniki bojo tudi dobili nagrade, bojo žreban, tako da pridite, lušnje, pohod je fajn, tudi super. Se je tudi že lepo prijel, ne? Zelo lepo se je prijel že tudi ta pohod. Smo imeli lansko leto okrog 50 teh pohodnikov, tako da fino. Lepa številka. Tako. Lahko pridejo, nekateri tudi pridejo kot spremljevalci, stekači, pa potem grejo zraven lahko na pohod. Drugač pa jaz bi povabil, ni nujno zdaj, da vsi res tečejo, ne pridejo pa Zagorjani še na pohod in bojo takoj recimo se boljši počutili pol na Zagorski noči. Tako. Kdaj se pa začne pohod? Pohoda sta pa dva. Tudi letos sta dva. Tudi letos sta dva pohoda. Prvi pohod je ob 9. uri zjutraj. Torej za bolj zgodne, tako takrat. Drugi pohod je ob 16. uri popovdne. Ne? Tako da pohodi so iz tržnice pod uro v Zagorju. Tako da pridite, prijavite se in lepo grete v skupini. Bolj ljušen bo, je fajn. Jaz sem tudi večkrat že to pot prehodil. Tako da... Malo spoznajo okolico tako, Zagorske doline. Tako, tako. Na tak prijeten način. Kdo pa menite, da je favorit iz vašega društva? Kdo bo posegal po najvišjih uvrstitvah? Jaz mislim, da to že Zagorjani kar dobro poznajo. Martina Ocepka, ne? Tako je, ja. On je naš favorit, mi tudi vedno... se tako pogovarjamo, rečemo Martin, bo nikoli ne bo dolgo, bo tudi Martin zmagal, če bo šlo tako naprej. Ne, Lani je zasedel. Drugo mesto, ne, tako da jaz, mi še kar stavimo na našega Martina, no, tako da to je to. Rekordni čas se vrti okoli? 30 minut, ja. Tako da, ne vem, kdaj ga bomo recimo... izpod 30 spravili, ampak nikoli tudi ne bo dolg. No. Torej morajo biti ustrezni pogoji, tako. Pa nebrž kondicija tistega, čisto vse ki se mora poklapati pri tekaču, da se rekordi dosegajo. Ne. Se to vemo, to je pa v vsakem športu tako. Ne. Čeprav nam je najbolj pomembno ta rekreativni smisel tega, da se rekreiramo v čim širšem pomenu besede, bi rekel, ne? Da poskrbimo za sebe, za svoje zdravje, vse to je tudi namen vsega tega. Ne? Tako da bolj v tem smislu delujemo, kot pa, bom rekel, rezultata. No? Čeprav tudi rezultat je pomemben končno potem. Ne? Pa glede na to, da je bilo že lani 400 otrok, se najbrž ni zabati za prihodnost teka? Ne, jaz mislim, da ne. Mi vsa ta leta zdaj nekje smo v porastu otrok in pa ostalih tekačev. Ne? Tako da... računamo, da udeležba takšna, kot je bila, sigurno bo, ne, tudi v letošnjem letu, ne, da se zadeva res prijela in da se vidi, da se tudi mi trudimo, vsi v občini Zagorje, recimo, da želimo tudi stvari, jih vedno nadgrajujemo, tako bom rekel, ne. Vsako leto, letos bomo še imeli poseben semafor bo na avtomobilu, recimo, ki bo skozi čas kazal, tako da tega bojo tele obiskovalci, ko bojo spremljali ob progi tekače, bojo najprej ta avtomobil zagledali z velikim semaforjem, ki se bo točno gor čas videl, že to je ena novost letošnja naša spet, ne, dodana, bom rekel, dodana vrednost. Tako da to je to, potem pa, da imamo čipe na štartnih številkih letos, ne bojo več na copatah, ne bo treba več tega gor vezati in tako naprej, tako da bo še bolj sproščeno vzdušje lahko, recimo, ne. Tako. Nekaterim pa je izziv iti še na kolesarjenje oziroma v sklopu duatlona. Nekaj več o kolesarjenju bo povedal gospod Manfredo v naslednji športni oddaji. Midva pa spregovoriva še kakšno besedico o duatlonu. Ja, duatlon občine Zagorje. Ta je bil pa lansko leto prvič
In mislim, da se bo tudi prijel. Uh-huh. Koliko pa je bilo takrat udeležencev? Mislim, da jih je bilo tam okrog 38 udeležencev, uh-huh. je bilo takšnih, ki so želeli kolesariti in teči. Ne? Mi smo, recimo, ko se ta ideja pojavila, smo potem tudi nekak s kolo klubom, z Matjažem Manfredo tam se nekje dogovorili, da časovno naredimo ta premik, da pač imajo oni v dopoldanskem času, da je potem možnost, da še nekdo, ki kolesari, recimo, gre lahko tudi na tek, ampak skupni rezultat se pa potem pa upošteva in tudi nagradi z pokali. Ne? Tako da tisti, kateri bodo se duotlona udeležili, bojo mogli zjutraj, ko bo kolesarska dirka, tam tudi obkrošt, da se bojo udeležili, potem tudi teka. Ne? Uh-huh. Kjer ne bo tam na obrazcu, recimo pri javnem obrazcu kolesarske dirke obkrožal tega, da se želi udeležiti tudi teka, ne bo registriran. Ne? Tako da, dajte biti pazljivi, kateri so te prijavljali, še potem tudi za tek, da tam na tem obrazcu to obkrožite. Uh-huh. Kaj pa, če si kdo premisli, da po kolesarski tekmi ne more? Nič narobe. Lahko si, premisli si lahko in bo pač samo kolesaro ali bo pa samo teko. Ne? Tako. Vsekakor želim, da bi tek lepo stekel, če rečemo tako, in pa tudi pohod, da bo zelo prijeten in da čim več obiskovalcev, čim več udeležencev in pa čim boljše vremenske razmere. No, jaz bi vse, bi rekel naše Zagorjane, Zasavce in širše po Sloveniji povabo, da se udeležijo, bo zadeva je fajna, tako kot smo že rekla, in pridite v čim večjem številu, lahko se udeležite pohoda, lahko se udeležite teka, potem je še Zagorska noč, tako da bo en tak celoten sklop zajet in res bo ljušen in fajn. In tisti, ki so to že izkusili, pravijo, da želijo to še ponavljati, še in še. Tako, torej 8. avgust bo v Zagorju vsekakor nepozaben. Tako je. Najlepša hvala za vse te informacije in za vaš obisk. Hvala lepa tudi vam. Glede teka po Zagorski dolini le še en podatek. Od 18. do 19. ure bo državna cesta zaprta, po 19. uri pa morajo vsi tekači, ki so še na progi oziroma na cesti, poskrbeti za svojo varnost in se umakniti na pločnik. Sledi nagradno vprašanje oziroma žrebanje. Staro nagradno vprašanje Skoka v šport se je glasilo, katera nogometna reprezentanca je zmagovalka Copa America 2015. Pravilni odgovor je seveda Čile. Prejeli smo kar nekaj odgovorov, pa žrebamo prvega. Prvi žrebani prejme vrednosti bon restauracije El Trbovlje in 5 kg kalcevite, ki jo poklanja Lafarge Cement Trbovlje. Zmagovalci so reprezentanca Čile, tako je pravilno. In poslala ga je Teja Repovš, cesta zmage 39 iz Zagorja ob Savi. Čestitke. Drugi žrebani bo prejel bon za masažo hrbta, ki jo poklanja
ki ga poklanja kozmetični salon Petra iz Lake. Copa America, ja, Chile. Tako je. Pravilni odgovor je pa poslala Alma Džigal, oziroma Džigal, Frankovo naselje 66, 4220 Škofja Loka. Takole, če nakratko pokažemo, čestitke. In pa tretje žrebeni, dobi letno licenco za Kasperski internetno zaščito, ki jo poklanja svet računalništva David Kranc SP. Čile je pravilni odgovor, Tilen Drame iz Tirne 22, Sava je pa tretji žrebani. Vsem trem čestitke še enkrat. Novo nagradno vprašanje Skoka v šport pa se glasi. Katera reprezentanca je zmagala na letošnjem svetovnem nogometnem prvenstvu članic? Prvi žrebani bo prejel vrednosti bon restauracije El Trbovlje in 5 kg kalcevite, ki jo poklanja Lafarge Cement Trbovlje. Drugi žrebani bo prejel dve pici oziroma bon za dve pici v pizzeriji Čebelica iz Lake in tretji žrebani bo prejel majico, ki jo poklanja občina Trbovlje. Svoje odgovore oziroma pravilne odgovore s polnim imenom in naslovom pošljite na ETV Loke pri Zagorju 22 1412 Kisovec, lahko pa tudi po elektronski pošti na etv@elektroprom.si. Sprejemali jih bomo do 11. avgusta. Nadaljujemo oddajo z naslednjim prispevkom. Plavalni klub Lafarge Cement Trbovlje bo od 31. julija, torej od petka, do 2. avgusta gostil državno prvenstvo v plavanju za dečke in deklice. Tekmovanje bo vsak dan od 9. ure naprej. Pred tekmovanja do 13. ure, ob 17. uri pa bodo že finalni nastopi. V Trbovljah veliko upov za uspeh polagajo na Žigo Šintlerja in Dašo Kranc, medtem ko je Tara Zupančič svojo udeležbo odpovedala zaradi bolezni. Uradno odprtje prvenstva bo v petek ob 16.45. Omenimo še to, da se zaradi prvenstva prilagodi tudi kopanje za obiskovalce. Kopalni avtobus iz Zagorja pa bo v Trbovljah prvič ustavil 3. avgusta. To pa je za današnjo športno oddajo vse. Imejte se lepo in nasvidenje. Pokrovitelji športne oddaje so Lafarge Cement Trbovlje, pizzerija Čebelica iz Lake in spletna trgovina lopari.si.